Evo, lijepo po dežju, sobota do povdne, pri bautku, kakor eno srednjo soboto. Evo, ogen lepo štima za današnjo rošiljado pri bautku. Danes malo roze, vino roze, tako lepo roza. To je bil babi vino, velik tudi meni paša. No, pa se še naprej snižimo na zdravje. Čin. Evo, daj vam bomo otvor vino Refoš, ko mi je časno prinesel prejšnji teden Marko Žerjan in njegova ekipa Jure Tršan Blond. Blond, Goren, če ne zagaj živi na Bledu. Zakon, pravi youtuber, da pa vidimo, kakšno kvaliteto so mi prinesli. Če je tudi fant iz Ljubljane. On mi je prinesel pa vrhunski brinovc v ženski obliki, do tega bomo pa še naslednjič. Zdaj pa vidimo, odpiramo vrhunsko vino Refošk in jih lepo pozdravljam, poglejte. Zdaj pa lepo mojo, opa, da vidimo, opa, pa, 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 pa. To bo pri bautku. Joj, kaj smo zdaj naredili, odlomilo, še enkrat ponovi vajo. To je pa jako velik zamašek. Še enkrat. Evo. No, da probamo. Evo, barva, vidite, prava. Refoš, to je ista trta kot teran. Samo druga lokacija. Da vidimo, kakšno vino je to. Je še prav. Avno, Marko, Žerjan, na zdravje. Na tvojo kvaliteto, youtubersko in vse, kar te spremljam. Zdaj sem tudi tvoj član na YouTubu. Upam, da boš kaj sočnega dal na to stran. Še bolj sočnega, koliko vidimo mi, tvoji člani. Zdravo je Marko Žerjan in njegova ekipa Jure Tršan, Blond in fan z Ljubljane, nekaj producent, menedžer v križekah. Na zdravje. In kako je še to tretje ime? Ajde, na zdravje. Ni slabo vino. Hvala, Marko Žal. Pravo vino se prinesel, zadosti. Naš pri bautku. Sve spet peče. I čanči, razniči. I zlava, prava. Čevapčići, pogledajte kako se to praska. Evo ti brdiče Ruslave, pleskavice. Nemam še klobasice. Zdaj se malo domaknemo, damo gor klobasice. Take fine klobasice. Ima da se dopeče. To je pri bautku. Moramo povedati nekaj. To je samo pri bautku. Pozdravljam. Fante iz Kopra, pogledajte, peruke, poznamo fante iz Kopra in pomorske šole, tretji dan in celo šolo, ki me spremljajo, ko sem z njih kontaktiral, mislijo prid, upaj da bom pridušel to put gor, pozdravljam fanta, ki je včeraj sredal super novi, ko je zaposlen na Radio Veseljak, iz Ribnice. Pozdravljam Marko Žerjana.
Pol youtuberca, blond tërshan. In cokolla prej. Pra u zërimet e ne. Po zraulam Cernico, që me zraula i moj drugi dom Ljubljano. Ljubljano! To je samo pri Bautku. Ne pozdravljam, ne pozdravljam, pozdravljam Loška dolina in Princesko iz Loške doline Matejo Truden Blond. Matejo Truden Blond pozdravljam. Živjo Mateja. Bavljak obstaja. Pri Bavljaku se dogaja. Ti me vprašajo. Vprašajo. Koliko pa računaš na to? Jaz nima velike cene, morda ga se misli, da je velika cena, ampak, da vsi da povem, pri meni, tiske pride, jedno osebo, minimalno, kilo, kilo 200 čistega mesa, plus, ta priloga, ki pripada, pijačeno posebej. Tako da, se nekaj godine ne boste dobri, cena je pa, lej, če ne poznam ljudi, se ne kaže avans, 100 evrov, če je višek vrnem, Bavlek nikoli zajebe, to je samo pri Bavlku, povejte, to so po nameški način, brzki in protičke, barbeki v maki, ko je naredil jaz Bavlek, samo Bavlek, samo Bavlek. Zdaj pa nazdravim, se še koga pozabil, upam da ne. Pozdravljam tudi Erika iz Kopra in njegovo ekipo, Ankaran, Fede iz Porto Roža, iz Trunjana, vsi, ki se spravljajo, skratka, ta Slovenija, nazdravje, to je samo pri Bavtku, kličite na telefonsko številko. 0-3-1 0-4-1 0-4-1 310 310 0-0-6. To je ena menko bet James Bond. Na zdravje in zdaj na zdravje s fenomenalnim vinam, ki mi ga je prinesel Marko Žerjad, vrhunski refošk. Na zdravje, sin, ki se spreje, Marko Žerjad, na zdravje, sin, na zdravim tudi, vsem ostalim, ali me poznate, ali me ne poznate, tudi Godlarju, Godlar na zdravje, upam, da se daj spoznamo in vidva, na zdravje, tvoj odaj se mi všeč, na zdravje. Fenomenalno, zdaj pa, Bavdek, jedne dini, Alfa, Alfa Samec. Bavdek, evo, peče končano, pojede so, imeli smo nekih gostov, spekli bo 6-7 kg mesa. Najprej se pa zahvaljam moji ženi Tini Bavdek, pa tada moj cortek, ali ja što moram ut, da to nam uspeva, ženi Tini Bavdek, ko me podpira in po vsem tem spremlja, tako da, žena, rate imam, ljubite, Bavdek, to je samo pri Bavdku. Zdaj pa ne poznamo. Seveda, Bavdek je edini pravi Bavdek. Alfa samec. Alfa samec.